Že kot otrok sem oboževala maline. In tukaj je ena preprosta malinina tortica, ki jo imamo pripravljeno v 20 minutah. Lahko jo shranimo v hladilniku, da se vse skupaj stisne, lahko jo pa takoj postrežemo. Najprej si pripravimo malinov pire. In sicer uporabimo zamrznjene maline, ker zamrznjene maline spustijo veliko več barve in imajo več okusa. Malinam dodamo sladkor, približno 2-3 žlice sladkorja. Počasi segrevamo in mešamo. Pazimo, da ne mešamo preveč, ker bomo z nekaj malinami obložili tudi piškotno dno in želimo, da je nekaj malin še celih. Evo, počasi že bo. Pazimo, da maline ne zavrejo. Lepo počasi segrevamo. Približno 5 žlic malin damo v manjšo posodico in te bomo spasirali, ker jih bomo dali v kremo. Takole, zdaj pa počakamo, da se maline lepo ohladijo, mi pa si gremo pripraviti piškotno dno. Jaz bom uporabila obo torte premera 22 cm. Seveda lahko izberete tudi večji model ali manjši, torta bo prišla pač nižja ali višja, ali sorazmerno povečate sestavine. Obod torte sem oblepila z acetatno folijo, prej pa sem obod torte malo premazala z maslom, da se folija lažje fiksira. Namesto sladkorja bomo v kremi uporabili belo čokolado, seveda lahko uporabite tudi katerokoli drugo čokolado. Jaz bom čokolado stopila nad vodno kopeljo. V kozico nalijemo vodo, zgor pa damo stekleno ali kovinsko posodo. Vode nalijemo toliko, da se ne dotika posode. Jaz bom za našo torto uporabila kar celo oziroma 100 g bele čokolade. Ko topimo belo čokolado, je zelo pomembno, da ves čas mešamo. Najboljše je lopatka, ker posname zna res vso čokolado, pomeni, da ni čokolada predolgo na enem mestu, da se ne pregreje in rezultat bo čudovito svilnata čokolada. Stopljeno čokolado pustimo, da se par minut ohladi, ker jo bomo dali v kremo. Za piškotno dno uporabimo piškote, ki jih imamo na voljo. Lahko so to s čokoladnim polnilom, lahko so kakšni zdravi piškoti ali čisto navadni piškoti. Jaz sem se odločila, da bo moje piškotno dno svetle barve in bom uporabila čisto navadne piškote. Kolikor uporabimo navadne piškote, jim dodamo čokoladni namaz ali maslo. Kolikor pa uporabimo piškote že s polnilom, pa ne potrebujemo dodajati ničesar. Tale recept za piškotno dno je res preprost. Uporabimo toliko piškotov, da ko jih zmeljemo, pride v tortnem modelu za približno en mali prstek višine. Kreme oziroma masla pa dodamo toliko, da pride masa kot moker pesek. A se spomnite tistih kotičk, ko smo jih delali iz peska, ko smo bili otroci? Točno takšna masa mora biti za piškotno dno. Takole zdaj pa dodamo še samo kremni namaz. Jaz sem se odločila za kremni svilnat namaz iz Lojtrice domačih. Jaz rada uporabljam čokoladne namaze ali pa čokolado namesto sladkorja. Takole 2 polni žlici. Tole bomo zdaj zmiksali oziroma vse skupaj še enkrat zmleli. Zdaj
tega pa lahko že pripravimo potičko. Za tole torto naj bodo piškoti rajši malo manj mokri, ker bomo dodali še maline. Piškote razporedimo. Potem pa uporabimo šalčko in pritisnemo piškote na dno. Lepo pritisnemo tudi ob robovih. Tole zdaj shranimo v hladilniku, mi pa si ta čas pripravimo kremo. Jaz sem se odločila, da bo moja torta brez laktoze, zato bom uporabila smetano brez laktoze, seveda pa lahko uporabimo tudi navadno. Ohlajene maline spasiramo. Ker maline še vedno vsebujejo semena, vse skupaj precedimo. In si pomagamo z žličko takole pritisniti sok skozi cedilo. Mi smo malinam dodali sladkor v prahu. Če ima kdo rajši rjavi sladkor, med ali nadomestek sladkorja, lahko uporabite tudi tega. Semena malin vsebujejo ogromno vitamina C, zato jih nikar ne zavržimo, ampak pojemo. Za kremo uporabimo mascarpone, jaz bom uporabila tega brez laktoze, lahko pa uporabimo tudi navadnega. Najprej mascarpone raztepemo, potem vmešamo belo čokolado in še malo malininega pireja. Zdaj pa na rahlo mešamo še stepeno sladko smetano. Mešamo od spodaj navzgor, da bo krema res rahla in puhasta. Na koncu lahko dodamo še malo malininega pireja in samo grobo premešamo, da se vidijo sledi malin. Takole tole bomo zdaj dali v hladilnik, ker bomo s tem okrasili torto. Piškotno dno se je že ohladilo. Zdaj ga obložimo z malinami. Take lepe koščke oziroma cele maline izberemo. Pazimo, da ni preveč soka, da ne razmočimo piškotov preveč. In zdaj dodamo samo še kremo. Makamo maline, da bo lepo pisana. Zdaj jo pa shranimo v hladilniku za približno 3 do 4 ure. Zdaj pa torto samo še sestavimo.